Kako ste sami zadovoljni z delom vaše ekipe oziroma vaših košarkarjev? Moram priznati, da so se fanti zadnjih 14 dni res odločili, da je vrag vzel šalo in da je potrebno intenzivno začeti trenirati. Nehajo se nas tudi mučiti poškodbe, vse prej nismo v mesecu in pol sestavili treninga z več kot 10 igralci in mislim, da je napočil čas, da tudi mi naredimo nekaj slovenske košarke. To 9. mesto na lestvici je realnost, ni realnost za Šoštanj? Poglejte, glede na vložen denar, mislim, da je to realna zadeva. Glede na vloženo delo pa si zaslužimo mesto veliko više. Kaj pa recimo v naslednji sezoni? Vemo, da bo naslednja sezona težka za vse slovenske klube. Kako jo vi pričakujete? Naslednjo sezono, mi moramo prvo pod streho spraviti to sezono, potem se bomo pogovarjali o naslednji sezoni. To je problem majhnih klubov, kateri imajo proračune potrjene vsako leto, ni to nekega dolgoročnega načrtovanja. Prav sedaj se borimo za to, da bi bil ta zadeva malo dolgoročnejša, da se lahko ekipa dela na več let. Mi imamo zelo perspektivno ekipo. Če bo ta ekipa ostala, je prihodnost lepa. Če pa bomo morali spet, tako kot zadnje 3-4 leta, sestavljati ekipo na novo, pa je prihodnost takšna, kot je sedaj realnost. Kje vidite Elektor recimo čez 5 let? Vsekakor je Elektri mesto v prvi ligi. Vendar pa to je vse povezano z denarjem. Mi vzdržujemo to srednji del lestvice vzdržujemo z izjemno trdim delom. Vi morate vedeti, da mi treniramo 9-krat na teden plus delo v težarni. Imamo svojega kondicijskega trenerja, praktično celoten pogon, pomočnik, trener, vse je kompletno tako kot v velikih klubih. Vendar pa pri nas je vhodni material, ne bom rekel slabši, ampak nedodelan in z njimi je potrebno veliko več individualnega dela, kar pa trpi potem kolektivna taktika. Ekipa je kar kvalitetna, to ste dokazali tudi na pokalu Špar, ampak katerega igralca bi pa še posebej vzpostavili, kateri je tisti, ki bi lahko igral praktično v kateremkoli klubu? Poglejte, naša ekipa je ekipa mladih posameznikov. Vi ste videli na pokalu Špar ekipo, katera je bila razbremenjena uspeha, razbremenjena pritiska uspeha in oni so pokazali to, kar mi delamo na treningih. Ne morete pričakovati od tako mlade ekipe, da pod pritiskom dosega uspeha. Vi se morate zavedati, da niti eden naš igralec razen Ernesta Novaka ni igral še nikjer vodilna vloga. In to je problem te ekipe. Tu pa je bilo definitivno sproščeno vzdušje, pritiska rezultata ni bilo, mi smo svoj posel naredili že samovrstitvijo na ta finalni turnir in na finalnem turnirju so fanti lahko sproščeno pokazali, kaj znajo. To samo dokazuje, da ta ekipa ima potencial. Ta potencial pa se mora razvijati z minutažami, z samim kolektivnim delom in pa hkrati velikim potrpljenjem pa individualnim treningom. Kako ste proslavili zmago oziroma drugo mesto v pokalu Špar? Nekega pretiranega proslavljanja ni bilo, saj je bilo po tekmi s Krko veliko, je sledila neprespana noč, kajti mi nismo imeli pripravljenega skautinga za Olimpijo. Potrebno je bilo pogledati par kaset in narediti analizo njihove igre, potem pa še igralce pripraviti na to, tako da po večerji odhod v spati v postelji in spanje. Torej bo več veselja po koncu sezone? Upam, da bomo imeli razlog za veselje. Okay.